Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2017, 166 tisoč prevoženimi kilometri. Zaščita zadaj, brez poškodb. Zadaj levo, prema, vzmeter blažilnik se v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmeter blažilnik se odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zadnji spušni lonec, brez poškodb, zelo malo znakov površinske korozije. Zaščita podvozja na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Ponjava pod motorjem pa ima na manjšo poškodbico. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima le na spodnjem delu nekaj manjših površinskih praskic. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022 z 8 mm profila. Prag vozila na levi strani brez poškodb, na vratih nekaj manjših površinskih praskic ter zadaj manjša praskica. Platišče zadaj levo, brez poškodb, z eno manjšo površinsko praskico, pneumatika letnik 2019, 6 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika je letnik 2019, 6 mm profila. Prag vozila na desni strani brez poškodb, na vratih nekaj manjših praskic. Platišče spredaj desno z nekaj manjšimi površinskimi praskicami, pneumatika letnik 2022 s 7 oziroma 8 mm profila.